Mi je pa všeč, da si v bistvu rekel, da se ni samo... Opa! A sem prej nekaj omenil? Ja. Sem, a ne? Direkt to se je zgodil. Sorry. Mislim, da današnjega gosta ne potrebujem preveč predstavljati. Domen, lepo pozdravljen. Živjo. A veš, kaj sem razmišljala, ko sem... Razmišljala? Veš, kaj sem razmišljala? Kaj si razmišljala, ko si razmišljala? Da, te vsi predstavljajo, veš kako, kaj bom se rekla, ne? Dve stvari imam v glavi. No, daj, da bi. A, zdaj moram jaz. No, daj. En je mlajši brat Vida Valiča, druga je pa ta pa, ki mi zelo ni všeč, je pa Lomilec ženskih src. A ne? Tam je taka čukasta. In prav, ko sem gledala malo tvoje intervjuje in pogovore, vsakdo, ko ti je to rekel, sem sam videla tvoje... To sem li zadnjič povedal nekje, da mi je tako hecno, ker, a veš, napove se nekega gosta, ki ga ti, s katerim se želiš pogovarjati, s katerim pač želiš nekaj novega povedati ljudem in tukaj gre za neko, pač začetno, osnovno spoštovanje pa to in pol ga napoveš kot lomilca ženskih src, kot da je to nekaj dobrega, kaj zares ni, ne. Se mi zdi. Mislim, da tako, da predstavljam tega in tega gosta, ki vsako leto za vsaj 5 jurjev utaji davke. Veš, kaj tako malo, to se ne de, mislim, noben, to ni čist dobro primerjava, mogoče, veš, kaj tako noben ne želi tega narediti, ampak pač more to narediti, kaj drugače ne gre, ne. To ni dobro primerjava z davke tukaj. Pejmo naprej, to je tisto vse, kaj da se bo dal montirati. Ne bova kar pustila. Kaj se ti kaj se trenutno dogaja? Meni se vidite, ves čas opažam v medijih, največ pa ti moram priznati, da te vidim na Facebooku, ko se ustvarjajo ti eventi, dogodki za tvojo komedijo. Ja, to je zato, ko sem zdaj malo pritisnil na gasa, kar se tiče oglaševanja pa same promocije. Ja, par tednov nazaj sem nehal študirati v bistvu svojo novo monokomedijo, Žigolo SP, ki jo je napisal moj prijatelj Matej Mijatovič, tako kot že zapornik številka 323, 10 let nazaj sva naredila eno predstavo. In sva kar igrala po Sloveniji na okrog, sicer v večjih letih, pa tako. Ampak zdaj sva spet nekaj skup špičla, kot bi on rekel. In sem to par tednov nazaj začel igrati, imel sem že nekaj predpremier. In ja, zato sem zdaj malo bolj pritisnil na Facebooku pa na Instagramu oglaševanje. Pa to zato, ker želim, da ljudje zvejo, da jasno, da pridejo pogledati. Ne. Zdi se mi, da nam je uspeli narediti eno tako, pa tudi po odzivih ljudi, zdaj, kar jih dobivam na Facebook, pa to, da sva uspeli narediti eno dobro komedijo, ki ima ogromno nekih lepih misli in eno tako lepo človeško sporočilo. Jaz uživam v gledanju komedije, uživam tudi v stand-upih, ampak najbližje mi je jasno gledališče kot neka zgodba, ki jo poveš, da ima nek začetek, vrh in konec, zapravo nek ta dramaturški lok in da je na koncu neko lepo sporočilo, ki ga jaz lahko domov nesem, pa razmišljam o njem, pa tako. In zato mi je všeč najna monokomedija Žigolo SP, ker sem pripričan, da to ima in da to ljudje znajo, mislim, pa tudi povedali so mi, da znajo, da vidijo to in dobijo to sporočilo in grejo malo bogatejši domov. Ful lepo. Ja. Je lepo dobivati take pozitivne feedbacke. Ful, ful. Je pa res, da pač negativnih pa pač ne dobim, ne? Tako da, jaz ne mislim, da so pač vsi ful zadovoljni zdaj. Lahko, da kdo pričakuje, da se bo, ne vem, bolj krohotal, da bo neka druga tema, da bo več mastnih vicev na moško pa na žensko, pač na moško-ženski odnos, moško-ženski odnos, ampak to, kar pride do mene, so take fine, konstruktivne pohvale, tako zelo fino, ja. Tako da ja, zdaj malo popnem ven v te turkizni obleki in vijolčnem ozadju, ampak mi je da best, prav razmišljal sem, ker sem zapornika igral, ne, sem bil takrat v eni taki trenerki temno modri, pa eno tako sivo belo majico sem imel, vse je bilo tako malo bolj shady, tako bil sem malo bolj razcapan pa tako. Tukaj sem pa prav razmišljal, ne, on je gospod, on je klasa, on je šarmer, on je zapeljivec, on je vase zagledan, on je zaljubljen v sebe in v svoje osvajanje in v ženske kot vse, kot cel spol, ker jih lahko obrne takole, takoj, ne. In to se mi zdaj, mora biti malo tak shine bright like a diamond, ne. Tako da, je tak, moj žigolo je tak
seksi, šajni model. Kako lepo si rekel, moj žigolo. A pa dejansko te svoje like vzameš tak za svoje. Ja, si res tok blizu s njimi. Ja, ne, pa ne glede na to, ali ima karakterne lastnosti tebi, ki so tebi blizu ali ne, imaš rad lik na nek način. Moraš priti do tega, da ga imaš rad. Ne, ne glede na to, ko sem igral psihota v Gleju, sem ga imel rad, ne, kljub temu, da je govoril o groznih stvarih, oziroma govoril je tudi o zelo lepih stvarih, ampak takrat, ko je malo sprevrženo, ko je malo čez mejo človeškosti. Ne. Ampak ja, definitivno imam rad te like, ki jih igram, ker samo tako si lahko potem res iskren. Tudi jaz kot Domen, kot igralec, sem lahko tako iskren do lika in potem znotraj lika iskren spet nazaj v gledalcu. En tak hecen krog komunikacije je to, ki moreš ti imati povsod. Evo veš, če nekje precvikaš žico, pol ti tudi brežični telefon ne bo delal. Tako je. Tako je, ja. Kako se pa potem uživiš v vlogu lika? A nam malo predstaviš, kako traja to zdaj obdobje? Predvidevam, da je to dolgo obdobje, da se ti pripravljaš. Ja, za tega žigola niti nisva imela toliko časa. Še en mesec pa pol, ne. Pa je vseeno drugače, ker zdaj monokomedija kot taka se meni zdi, ne vsebuje toliko različnih tako valovito čustvovanje, recimo, kot bi kakšna drama, ko se ves stvari zgodi. Ne? Ker si le sam na odru, pa je monokomedija, se mi zdi, da se bolj gradi zgodba na začetku z vzpostavljanjem lika, pa njegove predzgodbe, zato da ga ljudje spoznajo, kakšen lik je, kakšen karakter je, pa potem vse, kar podkrepi to njegovo obnašanje in njegov način, in potem mora priti v njegovo življenje oziroma v njegovo zgodbo nekaj, kar to pretrese, kar to poruši njegova prepričanja. Ne? Podobno kot v katerkoli drugih, ali risankah celovečernih, ali filmih, ali predstavah, ali kakorkoli. Samo da pri sami monokomediji mogoče ni tak čezdrn in strn, kot je pri kakšni drami ali pa kaj. Ne? Tako da tu, glede na to, da sem imela kakšen dober mesec, mesec pa pol časa za to, pa da sem se ves ta tekst naučil, pa tako, ne, mi ni bilo tako zelo naporno, kot mogoče pri kakšnem prejšnjem študiju, ko sem ga delal, ampak je pa izziv ravno zaradi tega, ker v bistvu moraš biti še vedno skozi poln, pa moram biti jaz nek lik, ne, zdaj je uro 15, uro 20, kakor traja recimo ta predstava, ne smem zdrsniti, jasno, v Domna. Ne glede na to, da sem sam na odru, pa da bi bilo lahko drugače, tako da se pravi, imam, vzgajam pri sebi neko samodisciplino, da še vedno peljem ta lik z vsem možnim, z spremembo glasu, z drugačnim gibanjem, mimiko, gestikulacijo, kakorkoli, ne. In bolj se mi zdi, tu je problem, mislim, ni problem, ampak je kar sem se trudil v zadnjih 10 dni, recimo študija, je bila samo to, da dobim to kondicijo. Da dobim to, da to lahko furam uro 20, od začetka do konca. Ne? Ker na vajah je tako, greš en določen del teksta čez, pa pol narediš mogoče pauzo, pa spet ponoviš, pa kaj spreminjaš, pa tako. Ampak, ko pa pol dobiš celo progo za odteč, ne? Cel poligon, moraš pa vedeti, kje se moraš bolj skloniti, da zdaj dam bedne primere, ampak tako, recimo, kaj da bi šel na nek ta oviratlon ali pa nekaj, ne? Moš vedeti, kje moš bolj se odriniti, da skočeš, kje dvakrat zadihaš, preden se splažaš od spodaj, kakorkoli. Ne? In to podobno pri gledališki predstavi, ne? Sploh pri mojem, ker me zdi, da se monokomedija pa stand-up glih o tem ločita, da, pa ne vem, če imam prav, ampak tak občutek imam, da pri stand-upu vseeno si lahko vzameš en delček, sekundo, dve več, za malo razmisliti, za kje pokomentirati čez publiko, si še vedno ti, privat ti, ne? Medtem, ko pri monokomediji pa nisem privat jaz in kar pomeni, da tudi, če si vzamem 2-3 sekunde tišine zase, si ne vzamem zase kot za Domna, ampak si vzamem zase kot za žigola. Se pravi, kako si on vzame 3 sekunde zase, ne kako si jaz vzamem, da pač ma ne vem, kaj bi povedal, pa ne da ne vem, kaj bi povedal, ampak da rečem, ok, to je bil en kos, zdaj sem en joke naredil, zdaj bom pa malo vodice spil pa dalje. Ne? Mi je pomembno, kdaj spije vodo to, pa na kakšen način spije vodo, pa tako, ne v tem smislu. Tukaj se mi zdi, da se to razlikuje. Pa ne pravim, da je nekaj bolj zahtevno od drugega, ampak pač sam jaz se počutim, kot da moram imeti to naštudirano od začetka do konca, zato da bom prepričljiv. Ne? Oh, wow.
če si uživet noter. Ja. Prav ta, da pomisliš, da moraš požirek, mislim, daj boš požirek vode naredil. To je ja, res, ja, ja. Wow, vse naštudirano. Mislim, ja, zato ker je pomembno tudi, a veš, pri komediji je najpomembnejša dinamika, ne, je timing, v bistvu. Veš, to je en vic, ki sem ga slišal, ne vem, eno leto nazaj. V čem je razlika med dobrim štosom pa med slabim štosom v tajmingu? A veš? Ne vem. Ja, sem ravno kar povedal, v tajmingu. Ja. Točno to, veš. Ok, razumem, ja. Ja. Zato je pomembno, kdaj jaz spijem vodo, pa pol povem štos. Ali povem štos, pa počakam, pa spijem vodo, ko se oni spijo. Pa tako, ne. Ampak ja, te presenetim. Ja, itak. Ne, ful dobro. Ful me zanima, kako bo to zdaj spadal, čisto točno. Ampak ja, je res, ne. Tako da... Zdi se mi, ali pa sem jaz tak čovjek, da moram imeti te stvari naštudirane, da se lahko pol znotraj tega igram. Ne? Ker pa imaš pa spet različno publiko. Ena se bo pri enih štosih krohotala, pri drugi, druga skupina ljudi, ki te gleda, bo pač malo bolj mirno spremljala, se pravi, moraš prejiti naprej ali pa moraš malo pojačati z energijo, pa s tempom nadaljevati ali pa se malo ostaviti. Pač, sploh pri monokomediji je publika tvoj soigravc na nek način. Ne? Tako, da moraš... Face čutiš. Ja, zelo. Pa kaj imam itak tudi tako narejen, da jih gledam, ne? Ker njim razlagam. Jaz imam kot nek tak TED Talk, se jaz rečem. Jaz sem tak hudič skušnjavc, kot žigolo, ki razlaga svoje skušnje in to svojo doktrino razlaga publiki in zato rabim od njih nek odziv. Ne? Sicer se ne pogovarjamo, pa vse tako, jih ne pač... Ni tisto, da bi zdaj, ti v prvi vrsti. Ja, okay. Pa povej mi kaj, pa tako jih ne spostavljam, ampak imam pa z njimi komunikacijo tako očesno, ne, pa uh-huh. Energetsko. Ja, itak, se čuti, če ti stojiš tam predvsem in pa samo oči uprte v tebe, ne. Ja, tako da včasih je tudi pol, recimo, če mi tisti, ki mi tehnično vodi predstavo, ne, tehnik na moje predstavi, da že tako reče, danes pa niso bili neki tako razigrani, ne, recimo, pa rečem, ne, so bili, ker sem jim videl obraze njihove in vidiš, kaj na obrazu, ker so skozi tako, pa ker razmišljajo sproti in je tako, ja, kakšni dajo večji odziv, kakšni se bolj na glas krohota, se veš, kaj imaš tudi svoje frende, ne? Uh-huh. Veš, kakšni se zelo glasno zabavajo, kakšni so sami, tako recimo, je drugače. Vsak drugače doživlja, ja. Ja, res je. Zdaj si šele na začetku svoje turneje po Sloveniji, ne? Ja, res je. Tudi jaz, če priznam, si še nisem uspela ogledati. Se še nisem imel v Ljubljani, jaz bom imel zdajle. Nisem iz Ljubljane. Ne, se točno, pauzela. Ja. Tako da čakam Žalec pa Celje, se vem, da je tam neki novembra. Ja, Žalec je 3. novembra, res je. Pa me v bistvu sem razmišljala, koliko greš ti po tem scenariju, zdaj pri tej monokomediji govorima, koliko se držiš scenarija, ali če bi šel recimo na tvojo prvo predstavo, pa pol na zadnjo, ali pa tam proti koncu, kje bi se videli razlike? Besedilo je enako. Besedila se držim kot pijan z plota. Zadeja, ker se mi zdi, da je dobro napisano in da je dramaturgija sama besedila in besede in informacije, ki pridejo, so časovno natančne in v pravem trenutku in pravilno dozirane in vse to. Je pa res, da pri sebi ugotavljam vedno pol s predstavami, kje si vzamem mogoče malo več časa ali pa kje malo bolj mehkeje povem. Pa kje, ne, to se mi pa nekaj ne navaja, narediš, potem pa, ko pa ljudje pridejo pogledati to, pa ti dajo to, ravno to informacijo, ko sem prej rekel, ta energetska komunikacija, jih pa začutiš, da jim paše, da se recimo z nekim likom, če jaz znotraj monokomedije igram še drug lik, ne, ker imam pač več različnih likov tudi v tej predstavi, enega glavnega, pa potem ostale, kako se z njimi, kako jim en lik recimo jim je še posebej všeč in pa se pri njem ne da se ustavim pri njem, ali pa da, ampak ga tako malo ga, jim ga še bolj prvoščam, recimo, s kakšnim medmetom ali pa s kakšno besedo ekstra ali pa dvema. Ne, tako. Ne naredim pa zdaj improvizacije 5 minut na neko temo, zato ker je prav, da gremo naprej. Ne. To je neko spoštovanje tudi do avtorja besedila, ne? Definitivno. Mislim, in to moraš imeti, ne? Razen, če ugotoviš pol sproti, da so pač neki deli, da se lahko še razvijajo, pa da bi se dal še kaj več in potem skupaj z avtorjem določita, kaj ja, pa kaj ne. To se mi zdi super. To je tudi enkrat Jure Karas rekel na enem podcastu, da je pač
ono hodi zraven potem na predstave po te premieri, še zraven na več predstavljanj, da vidi, kako se ljudje odzivajo, kaj je to. In tu se strinjam, jaz tudi, Matej tudi hodi malo zdaj skozi na predstave, pa da vidiva, kaj funkcionira, pa kaj ne, pa ali je treba kaj bolj zapakirati kompaktno, ali je treba kaj malo še razširiti, da bolj zadiha in tako ne. Ampak za zdaj še nismo prišla do nekih hujših sprememb, pa tako, no. Mislim, je kar dobro vzdušje, fino je. Sta zadovoljna s tem, kar sta ustvarila? Ja, ja. No, to je ful dobro slišati. Ja, ja, ja. Sva, zato je, ker, mislim, če se jaz ne zabavam gor na odru, kako se bojo pol gledalci, če zares ne. Tako da ja, jaz moram imeti to rad, to, kar sva se premenila, moram zabavati se, moram uživati v tem, ker tudi to se vidi, to se vidi. Vidi se pri igralcih, pri komikih, pri glasbenikih se vidi, kdaj nekdo samo dela nek koncert, pa kdaj nekdo res uživa v tistem momentu. Ne? Ja, tako smo rekla, da ti občinstvo čutiš, pa tudi mi tebe ne v bistvu. Ja, to je pa najlepše. Sam ne zgodi se to vedno, tudi pa lahko daš noter 120%, pa bo nekaj tist večer, da se ne boš čist povezal. Sem pa tja se to zgodi, ja. Ja, se to je čist normalno, ne? Ja. Sploh pa v takem tempu, pa koliko predstav imaš na teden? Zdaj se nekje trudi, da bi imel 3. Tako to je že kar velik, ne, v bistvu. Ja. Ja, mislim, jaz sem bil navajen veliko več, takrat še, ker sem bil zaposlen v mestnem gledališču ljubljanskem, je pa res, da nisem imel mono predstave, ne. Je bila lahko daljša predstava, 2 uri ali pa 2 uri pa pol, ampak jaz nisem bil skozi na odru, takrat vmes, ne. Ampak ja, veš kaj, zdi se mi, da je to nek minimum, ki ga jaz moram kot performer, kot igralec narediti. Se mi zdi, če nimaš dovolj kondicije, da si vsaj 4 večere na dan, na teden na odru, da potem nekaj ne delaš prav, ne. Ja, ti to drugače gledaš kot jaz. Meni je pa to, 4-krat na teden, ne, 1 uro pa pol, sam jaz, mislim, sam ti. Ja. To mi je ogromno in naporno, ja. Pa psihično in fizično. Mislim, se je, samo je taka prijetna utrujenost, to veš, ne. Če ne, počneš se... to, kar delaš, ne. Ja. Če imaš rad to. Vem, kaj si hotel reči. Ja, definitivno. Moraš imeti rad to, kar delaš. Zato je, ker potem pa so še dopoldanske obveznosti, ne, pa kakšne prireditve ali pa, da kaj vodim, pa tako in je, ne vem, meni je še vedno igranje na odru ali pa pred kamero, pač je moja primarna strast, ne, rad to počnem. In če to predolgo časa manjka, kot je recimo do 2 leti nazaj tisto obdobje manjkalo, je kar čudno ti je, tako, že razmišljaš vmes, se moram jaz kaj prekvalificirati, kaj, ampak ugotoviš, da ne, jaz sem za to tukaj, jaz lahko to počnem dobro in tako, da bojo ljudje nekaj imeli od tega, ne, nimam možganov za biti dober računovodja, ne, a veš, cenim, jaz imam fantastično računovodkinjo, pa ful cenim njeno delo, zato je, ker jaz sem totalen kreten v tem in zato se mi zdi, da je fino, da tudi tako v družbi, da se spodbuja raznolikost ravno v tem, ne. Ti super vodiš podcaste in imaš podcaste to čez. Jaz se ne bom šel tega, zato, ker si lahko mislim, da bi se znal v redu pogovarjati, pa da bi me par tem res zanimalo, da bi mi pa toliko ljudi zanimalo, pa da bi delal research, pa to, pa se ne vidim, da bi to počel, ne. Ja, jaz sem tudi bil na materku, blebe tam, da mi ostal. Ostalo je, reč ti god. Ne, 2 leti sem študiral na pedagoški fakulteti, preden sem šel na igro takrat. In ker sem je bilo tako, ja, to bi dele študiral še, da vam še, ker sem takrat še ples treniral, pa sem šel doma ples trenirati, pa tako, skratka. Pa sem po 2 letih tizga sem šel pol na akademijo, ampak sem ugotovil, da ja, da ne bi bil dober učitelj. Ne, ker sem šel razredni pouk študirati. Ne. Ne, ja, lahko animiram otroke nekaj časa, pa lahko jim kaj lepega povem, pa tako kakšno zgodbo recimo, pa to, ampak da bi pa zdaj jaz delal vse te priprave, ki jih dela učitelji, nosil to odgovornost do teh 25, ali koliko jih imajo teh mladičev tam notar, da si jim za zgled, da si miren, potrpežljiv, strokoven, da si vzgojitelj, ne, to pa nisem ta človek, ne. Ampak sreča, da si to prej spoznal. ja, ker sem, jaz sem prav bil tako, jaz bom točno tak, kot un učitelj ali učiteljca, ki meni ni bila najljubši v osnovni šoli, recimo. Ne, veš, jim je bilo tako, nočem tega. Da bi se še jaz malo za nazaj navezala, veš, sem
sem delala malo research glede tebe, brala tvoje intervjuje. Ker si dobra voditeljca podcastov, jaz tega ne bi naredil. In mi je bila ena tvoja izjava, da si po teh predstavah že dobil kake komentarje, če si to resti v žigolo, ne? Kako se to stavo v osebnem življenju in da ne smejo tebe kriviti za izrečeno, ampak pisatelja oziroma avtorja besedila in to bi bilo tako dober. Tukaj sem mal odgovornost premaknil na Mateja. Ne, se ni nič takega, se res ni nič takega. Sam tako mal špikaš? Mal špikam. Mal špiknem in tako gospode kot gospe. Ne? To so pač te življenjske resnice, ki nas pač včasih malo špiknejo. Tukaj, da se malo zamislimo, a sem jaz tudi malo zdrsnil, pa delam take stvari, ali se trudim v svojih najboljših močeh, ali ne, a sem včasih kontradiktoren, a sem razumljiv, a znam povedati svoje želje, pa ne sam pričakovati, da se bo svet tako obračal, kot jaz želim, pa da bom bolj jaz srečen, ne, a bom se pravi progresiven, ali bom pasiven, ali ne, aktiven, kakorkoli. Se mi zdi, da je to, da zato gremo, zato poslušamo muziko, zato gremo v gledališče, zato gremo gledati film. Ne? Se gremo tudi gledati eksplozije, pa ogromne, pa sem znač gledati film, nek ogromen morski pes. Pa vsak stavk je bil tak, akcijski punchline, veš, tako obrotko, Jesus. Ampak tudi taki filmi so nek dosežek specialnih efektov ali whatever, ampak zares pa gremo zato, da se sprostimo, pa zato, da se nas nekaj dotakne, ne? Da nas nekdo na nek način poboža, pa reče, tudi če si včasih teslo, si človek in si pomemben. Ne sam poskušaj te trenutke, ko si teslo, zmanjšati in poskušaj biti čim boljši. Ne, ne glede na to, da včasih moš narediti kakšno odločitev, ki ni prijazna do drugih. Ne? Ampak zato je jaz jemljam gledališče, mislim, tako je jaz jemljam gledališče, da nam pove, da dajmo se truditi po najboljših močeh in vse je človeško in tudi, da spoznaš, zakaj nekdo drug, za katerega se ti zdi, da ti je naredil krivico, zakaj je mogoče tako ravnal, ne? Ker ima vsak svojo resnico. Zato mi je všeč, ko si rekel, da se te dotakne, ne? Pa da vidiš, da nisi edini, ne, ko to razmišlja. Da pa zdaj bo igralec na odru povedal neko misel, nisem edini, ko sem to razmišljal. To predvsem. Predvsem to, da ne razmišljamo sami zase doma, jaz sem grozen človek, ker sem na to pomislil, ali pa ker se to sprašujem, ali pa karkoli. To sem spoznal pri evoluciji užitka, ne, pri tem podcastu, ki ga interpretiram skupaj z Manco Dorel. Se pravi, ja, delam podcast, ampak ga ne delam na tak način. Ja, drugačen je, ja. Interpretiram, jaz sem spet nek lik tam, ne. Ampak je točno to, koliko ljudi se v svoji, ima nekih vprašanj ali pa težav v zvezi svojo lastno intimo, svojo lastno spolnost, kakorkoli, in koliko ljudi obstaja še zunaj, ki imajo zelo podoben ali pa skoraj identičen problem ali pa vprašanje ali pa karkoli, ne. In to vsi strokovnjaki po Evropi, po svetu, po Sloveniji govorijo in izobražujejo v smislu, kot vse se da pogovoriti in zmeniti in pozdraviti in dajmo se pogovarjati o tem. Ne? Nisi edini, nisi izoliran in nisi zaradi tega neumen ali pa grozen ali pa skratka, ne vem, zloba. Ne? Pa se vam je že kdo javil po podcastu, ej, to pa se meni tudi dogaja, ali pa kaj takega, ali pa ful hvala. Ja, zelo, zelo. Veliko imamo teh nekih odzivov. Predvsem celo drugo sezono smo imeli narejeno po zgodbah naših poslušalcev. Se pravi, pisali so nam mail svojo zgodbo in potem je to urednica. Urška Henigman je to lepo vse pač anonimno spisala. Včasih je združila dve zgodbi tudi v eno osebo in potem smo mi iz tega pač v bistvu kontaktirali strokovnjake in tako in so nam odgovarjali potem na ta vprašanje oziroma je mal ta lik kot realni lik, ker dejansko je in ga pač in mu potem pač svetoval ali pa ga usmerjali naprej. Ne? Tako da ja, to je tudi fajn. Mislim, slovo Zvezdana Novaković je napisala komad, ne, Ledenik na to, ker je poslušala epizode in je potem napisala točno to, oziroma Ledenik, oziroma Ledena gora, ne, vrh Ledene gore, pa kaj vse je spode, pod gradino, kar ne vidimo, ne. To so, lepe stvari so to, če se o tem pogovarjamo na nek tak zdrav, predvsem pa strokoven način, ne. Moramo se pogovarjati z nekom, ki nekaj ve o tem, ker drugače sam premetavaš neke floskole pa neke poljudne misli, ki so bolj ali manj napačne.
To je res, ja. Ne, ful dobro delate. Super, to mi je všeč, ja. Pa malo te tabu tematike. Pa. Ja, ja, ja. Mislim, ful je tako hecno. Je. Kljub temu, da doskrat, ker se tako pogovarjamo o evoluciji užitka, je tako, ker nam je všeč malo ta pikantnost v zraku, ne? Pa da malo slišiš, pa da malo tako, malo voajersko je na nek način, ne? Ker slišiš zgodbo od nekoga, kako ima, ne vem, blozim zdaj, moški težave z erekcijo, ali kakorkoli, ali pa da žensko kaj boli, ali pa karkoli. Ampak teh epizod je nekaj in to obdelamo zelo dobro in zelo strokovno. Ampak veliko večjih je takih, kjer se pogovarjamo o zdravju, pa o zakonodaji, o pravicah, mislim, pravicah glede našega lastnega telesa, teles drugih, o odnosih, o komunikaciji med dvema, ki sta si všeč, pa nekako zaradi različnih kulturnih okoliščin in okolij, v kateri sta zrasla, teže skup pride, ali kakorkoli. Mislim, veliko se pogovarjamo o samem zdravju, pa o tem, kako deluješ kot posameznik v družbi. Ne? Ker smo, prepleteni smo s spolnostjo, vse naokrog nas je. Mislim, jaz, ko sem bil v gimnaziji, nisem imel toliko dostopa do toliko ene kože, kot jo imajo zdaj najstniki. Ne? In se prav sprašujem, a jim je to že zelo tečno? A jim je to kdaj že, a veš, aloh, no, zdaj, mislim, povsod, pa plakati, pa reklame, pa vse nekaj na seks, seks, seks. Celo da je bilo že takrat, pa da nisem videl tega. Tudi to je možda, ne? Ampak se spomnim, kako je bilo takrat, bilo, ne vem, na jumbo plakatu, pa je bila neka naslovnica za eno revijo, ki ni več, pa je bila pač ženska sam v tangicah, v dozadi fotkana, tako je bilo meni čisto, wow, kaj se dogaja, kar v mestu, ali kaj. In se mi zdi, da je ta telesnost, fizičnost, ki nam je skozi pač rinjena v faco, v oči, v šesa, da zna prej kontraefekt dobiti. Mislim, da se znamo malo nazaj povleči. Ne? Zato mi je fajn, da delamo v evoluciji užitka, ker gre na nek tak poučen, prijeten način preko zdravja in osebnih pravic do lepe, prijetnega druženja ali pa prijetne spolnosti. Ne? To mi je pomembno. Ampak res pri teh tematikah, ki si jih vse omenil, pa to zakonodajo, pa počutje, to že res potrebuješ strokovnjake. Ja, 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 ja. Ker to, če ne, a veš, pač nekdo bo nekaj rekel, kar je videl v neki ameriški seriji. Ne? Mm-hmm. Mi imamo drugačno zakonodajo pri nas, kot je v Ameriki. Ne? Mm-hmm. Nekje si je podobna, nekje pa pač ne. Če pomisliš, da je, mislim, da šele v 70-ih letih prejšnjega stoletja je pršil zakon ven o soglasju znotraj zakonskega razmerja. Mislim, da je sploh možno zdaj nasilno, pač posilstvo, da je možno v zakonu, pač med dvema zakoncama. Pred tega sploh ni bilo. A veš, a ni čuden? Ja, ja, ja. Tako, no, zdaj sem mogoče malo zašel, no. Ampak, kar sem hotel povedati, je, da se mi zdi, da je zdaj mladim, da jim ni ful lahko, glede na to, da jim toliko po eni strani usiljujemo spolnost v njihove vsakdane, itak se že sami sabo ukvarjajo, pa s svojimi sovrstniki, pa se veš, pa si zaljubljen, pa se ti zdi, da se ti bo glava razstrelila od podkožnih mozolov, pa se ti zdi, da te telo ne uboga, pa mutiraš, pa ne vem kaj, vse je čuden, poti pa še nekdo skozi govori, ampak priti se pogovoriti, pa ne tega delati, ker lahko si noseča, pa ne onega, pa to, ker je toliko drugih stvari pomembnejših tukaj predno sploh pridemo do samega združenja dvih. Pa ti si se ogromno nekih stvari naučil, vidim. Ja, s tem, da sem mislil, da kaj vem. Jaz sem mislil, da kaj znam, pa da kaj vem. Pa sem pol gotovo, da pojma nima. Ne? In tudi še moji sovrstniki, ki tako poslušajo, pa to ful se naučijo. In vse reče, koliko bi bilo da best, da bi mi to imeli že takrat, ker smo bili najstniki. Ne? A se mi zdi tako, mislim, da bi bilo krasno, a si pa želim, da bi nas kot najstnike to tudi zanimalo. Ne? Ker se veš, kot najstnik, če ti nekdo starejši ali pa nekaj hoče nekaj pač razložiti pa povedati, se ti zdi tako, vse vem, ne tež, vse vem, ker sem po Googlu. Ne? Ja, še nekva se Googlo. Ne? To je boljša skrivnost. Včasih res je. Ja, ful imaš neko razgibano delo, no? Od, ja. Mislim, ja. Mam, ful. To mi je kar všeč, veš. Rad imam to ravnoteže.
med kamero, med odrom, med majkom, očitno, med dramo, med komedijo, tako ljudje me ne jemljajo kot komik ali pa kaj. Ne? Tako zdaj reče, aha, zdaj se pa podal na bratovo pot, ker je on komik, pa še ti. Ampak v bistvu sem ogromno komedijo odigral, še kaj sem jo zaposlenil v mestnem gledališču v Ljubljani in imam rad to ravnoteže, ja, to ravnovesje. To si že večkrat povedal, ja, da rad skačeš malo od komedije do drame. Ja. Ampak a imaš vse en rajše, da te v bistvu dojemamo kot igralca resnega, ali te to kaj moti, da te potem, mogoče če te bojo zdaj bolj povezovali s komedijo? Ma ne, veš kaj se mi zdi, da sem, jaz ja, po eni strani hočem, da me jemljajo kot, da me jemljete kot resnega igralca, ampak zato sem jaz sam odgovoren, ne. Pa kot resnega igralca ne mislim drama ali pa komedija, ampak kot igralca, ki se posveti svojemu delu in dela strokovno, proba poskuša čim bolj strokovno delati to, kar dela. Ne? Tako hočem v bistvu. V bistvu si želim takega odnosa med z gledalci. Ne? Da, če jaz njih spoštujem kot publiko, ki pride na predstavo, ki dajo nek denar za vstopnico, da se jaz potem maksimalno potrudim tudi za njih. Ne? Ne, da se zaklenem v nekem svojem mišljenju, to je tako in zdaj bom pa naslednjih 20 let tako igral pa tako delal. Ne? Tu se mi zdi, da moramo vedno imeti vsi, ne glede na to, kaj delaš, moraš imeti neko autorefleksijo vklopljeno in pač vedno nova se prispraševati. Kaj bi lahko še drugače? Pa, a sem res v sebi noter raziskal vse, kar sem hotel za neko določeno temo, za neko določeno pot. A sem naredil vse, kar bi lahko. Mi je pa všeč, da si v bistvu rekel, da se je samo... Opala! Wow! A sem prej nekaj omenil? Ja. Sama, ne? Direkt to se je zgodil. Sorry. Laši. A prav odlijekal sem, da jaz bom tole bom vse naredil. Ja, bom tole vse zlil. Sam te mi še enega zastav. Prova, ste živa. Ni problem. Sem ti ful klele tale, dega hitro. Spoh. Priši ga. EPP, oglasna sporočila. Če, tako. To delam že od mehnega to delam. Veš, kaj se zgodi? Bil sem ne vem koliko strm, imel sem bosti sok smetano, moj najljubša sladica moja takrat. In je bila od mami kolegica takole čez mizo, ki sem ti. In jaz isto tako, ki zdaj nekaj razlagim, bam, sem jih vse zil na roče. In to se mi ne zgodi malokrat. In doma, in v gosteh, obvijasli. Ni problema. Veš pa mava za sem bo raz, da je res nekaj. Nekaj ti bo da. Ko sem začel teč to naroče. O, prosti! A veš kaj, jaz bom vse en snemalca pogledala, da pogleda fokus, veš? Zmenjeno. Ampak tole bomo not pustila, to veš, ne? To pustila not, valjda, da boš... Točno vem, da boš to not pustila. Alaka. Zdaj vidiš, naslednjič me lahko predstaviš kot mojega naslednjega gosta. Ni potrebno posebej predstavljati, ker je neroda brez primere. Ja. Halo, a imaš Danija zrun sebe? Dej ga poklicam, prosim. Hvala, čau. Evo, že kliče varnostnike. Ukrepitve, da me ven vržejo. Gospod, dovolj ste klele razbija pa to. Alkohol počasil plastiko pa proti izhodu, prosim. Ni to čist kot stavk? Ja, veš, tis, hočeš biti zunaj toliko časa, da slišiš ta stavk, alkohol počas v plastiku, pa proti izhodu, prosim. Če bi imel tvojo šalčko, ne, če bi pil kavo, se to ne bi zgodil, ker je manjša in bi mim šel. Tako sem imel pa tole, dol s kafičo, ne, in sem direkt zapel, vidiš. Ej, spok sem spomnil, kje so ostala. Valjda, če sem ok, razdaril. Oj, oj. Ampak zdaj gremo naprej. Zdaj gremo naprej. Kje pa so ostala, res? Iskreno povedano. To, iskreno, ne, iskreno povedano, ste iskreno o iskreno povedanem. Jaz sad ne vem. Malo sva se v podcastu pogovarjala, malo sva se o... Enač, o tem sva se pogovarjala, da me bo šel zdaj naprej, lahko predstavljala ti, pa še marsikdo drug, ki bo gledal to in se ukvarja z novinarstvom, ne kot nerodo brez primere. Že dolgo niste pobrisali svoje mize, ni treba. Povabite Dom Navaliča, pa vam bo on polil ves čaj po mizi. In naredil tule. Čistilno akcijo, hitro, v 2 minutah. Oj, oj. Lej, vsaj enkrat prvič. Ja, sam da tole ni bilo prvič, veš. Mogoče za tebe za prvič, mene. Za mene pa to pač sreda. V redu je. Se...
Ne, se vem, da to ni neka katastrofa. Meni je pač hecno, da se mi to zgodi, ker sem pač, ne veste, ampak v minus sem prej, ker sva si dala kavico, pa čaj sem, da jo, to bom jaz zbil. Pa vedo si. Čuto, jaz kakšne take stvari čutam, vidiš, jaz imam malo tega nekega ženesekvaja, takole ti palke ven, da pol te senzori pa to. Ne, ampak imam malo. Ja? Ja, mislim, zanimajo me malo te stvari, vudu, šanti, šanti, pa verjamem v njih, ja. Pa malo tudi spremljam luno, kako raste, kako pada, kdaj se menim za kakšne stvari nove, kdaj ne, kdaj, če se je težko zmeniti ali pa karkoli, kdaj, da pač ne rinem z glavo skozi, ampak da rajš malo mogoče počakam, ali pa da sem jaz malo bolj potrpežljiv, pa tako, ne. A pa je bilo za tale podcast namenjeno, da bo ful dober? Definitivno. Mi da imamo zdaj najboljši čas, luna raste. Veš, ja, valjda, par dni nazaj je bil mlaj in zdaj luna raste in je sam lepo. Vidiš, ker če ne, če bi luna padala, bi ti zdaj pošizdila tukaj. Ti bi čist popenila, kla mi polivaš pizzo model. Van, ne? Tako pa se sam, a veš, smiriš si dobre volje in tako to je. Hvala tebi, hvala luni. Ne, ampak sem pa imel. To je zdaj, kar sama nekaj od sebe govorim, a te sploh zanima. Okay, ja, povej. Ok. Sem pa, ena dobra prijateljica mi je lani, malo pred novim letom, mi je povedala za pač nek program, pa nekaj tako, od program odpuščanja in manifestacije za naprej. Ne? Uh-huh. In je pač nekaj dni pred novim letom pišeš dnevnik in nekaj dni pola leto pišeš dnevnik. In pač treniraš hvaležnost in se zahvaljuješ in manifestiraš naprej in to. In se mi dogaja. Vse, kar prej še, rečva, bom rekel tako, kar ni bilo pri meni, ob meni, pa sem se zahvalil za to, da je to ob meni, pri meni, je prišlo k meni. Res? Ja. Prav, bil sem izjemno prijetno presenečen. Jasno je vse skupaj plot nekega daljšega dela ali pa razmišljanja ali pa karkoli, ampak zanimivo, da se to tako zgodi. Ampak pišeš pa to samo obdobje novega leta ali kaj? Takrat sem pisal, ja, tisto upenje. Aha, ni določeno. Ma, se skušam navaditi, da bi pisal dnevnik vsak dan. Pa pozabim pol, ali pa mi gre 3-4 dni, potem pa se nekaj zgodi, ali moram malo prej vstati, ali sem ful pozno po konci, whatever, pa mine ta 2-3 dneve, takoj minejo, da ne pišem spet dnevnika. Pa mi je žal, veš, kaj včasih, ko bereš dnevnik za nazaj, tudi sam za leto pa pol si rečeš, točno to je bil un dan, pa smo pol tega tam prišli, pa sem pol srečil unga sošolce iz osnovne šole, pa so se kar malo nekaj pogovarjali 10 minut. A veš, tako, ja, ker lepo čas je. Gre hitro, ne? In pol malo pozabiš na kake stvari. Zelo hitro. Pa se tebi zgodi, recimo, da si kje pozabljiva? Zdaj, ko imamo vse po telefonih, pa vse lahko vprašaš Google, pa ja, to. Včasih, ja. Totalno. Skos, ne? Moram reči, da ne preveč. Mi kar ratuje, ampak itak se zgodi. Se. Ako si bil mlajši, si tudi pisal dnevnik. Ja, malo. Ja, ampak to zato, ker sem takrat bral sem skriti dnevnik in rastoče težave Jadrana Krta. In Sue Townsend, mislim, da je to napisala, in je pač 14-letnik, ki piše dnevnik. Pol, kaj vse se mu dogaja v tinejdžerskih časih, pa ljubezen, pa telo, pa oče, pa mama, ne vem, se ločita, pa nekaj. In sem tisto bral in sem jo po mojem tako ne 3-4-krat prebral takrat in sem pol vado, da bi tako zakon, da še jaz pišem dnevnik. Pa sem kar malo v njegovem slogu pisal dnevnik takrat. Se to imam še doma, imam še nekaj. To je vedno fajn brati. Jaz imam tudi ene, dva. Ja. Iz osnovne šole in pol berem, danes me mami sploh ne razume. Evo, točno to. Točno to, ja. Ampak to je najboljš za nazaj, res. Ja, ja. Zmeril sem se ob steni. Merim jih že kar 1,56 m. Yes. Ne, pa za one, fant v osnovni šoli me je pogledal in mislim, da je to. Ja, veš kaj sem imel? Jaz sem imel enega tazga, kot v smislu, v razredu smo si pred božičnimi prazniki čestitali in voščili novo leto in božič. In z vsemi sem si pač normalno voščil, ampak z njo, to je eno, katero sem jim zaljubljen, je bilo pa to drugače. To ni bil samo stisk roke. Drugače me je pogledalo v oči in tudi objem je bil tak, ki me bo grel do 2. januarja. Ne? V bistvu bilo pa sam, ej, lepe božične praznike, whatever, ne vem. Ne vem, kaj smo si pa pred novim letom, smo si mi že kao čestitali. Ja, ker ste šli bolj mogoče na počitnice, da se niste videli. Itak, pol ni bilo nič cisto moje, to je bila moja prva neuresničena ljubezen, ko sem bil. To je v bistvu tebi zlomilo srce. Ej, ja, ta,
ta prvo zlomljeno srce, ki ga sam mal, z enim kladivcem tako manj krupne, ni prehodobno. Sam drugaci ti je en romantik, ne? To manj vem, kad sva že delala en intervju. Sem, ja. Si, ne? Sem, ja. Ne vem, všeč so mi te stvari, pa... Kaj pa jaz vem? Sej, biti romantik se mi zdi z vsem povezano. Tudi to, da bi recimo enega oldtimerja vozil brez strehe, pa ti se veš, da ješ v Portorož na kavico sam z vetrom v laseh. Poleti, mogoče ne zdaj v tem vremenu, ker to bi... Kašel pol, vem, ker bi se prihladil, to vem. Ampak tako, ja, neka ta, ne, ali pa pač sam neka mehna pozornost, ki te nekdo preseneti. Da je, to so take fine zadeve. Se že zgledaš, tako veš. Tako mora taka stara duša, tako si že zdaj tako imenil ta avto, pa vetro v laseh. Ja, veš tistega intervjuja, ko si upisoval zmenke, pa kak je bil najljubši zmenek, pa prvi zmenek, vse kar kaže na to. Ja, ja, imam to, ja, imam to. Se, jaz sem tudi bolj romantična duša, tako da. A res? Ja. Ja, pa ne vem, ja. Meni je to blizu, to mi je lepo. To mi tudi gane, če gledam kakšno tako zgodbo. Itak. Ja, mi je všeč. Ne vem, kako bi bilo življenje, kakšno bi bilo življenje brez tega. Da se mi všeč take stvari, pa to. Meni osebno se zdi suhoparno, pa to, ampak bi pa imel z veseljem, da je koga pred sabo kot sogovornika, kamu to sploh ne dogaja, pa na drugačen način proslavlja. Ali pa izkazuje, ja. Ja, svojo ljubezen ali pa pač nek svoj odnos, pa tako. To je vedno zanimiv. Sej, če se že dva taka najdeta, ne? Je pa to kičast za popeniti, ja. Osladno, osladno. Ampak je fajn takrat, kaj. Kljub temu, da po mojem zrzunanju okolico, pa to si osladen, da lahko, ja, si lahko bruhnem usta, stara, mislim, da je, get a room. Ampak, ko si pa ti tam noter, ta del je pa tako pač. In tako drugih ni. Ja, ne obstaja, ja. Ja. Sam si na dopustu na morju. Sred julija, zaljubljen v Umagu, sama sva bila na plaži, stari. Sama, tako ne, nizda, ampak ti nisi nič videl. Ampak je pa zanimivo pa tudi, če se dva najdeta en ful romantičen, ali pa ne. Kako se potem kaže ta, to izkazanje ljubezni, ne? Pojma nijam. Sam, ne vem, če je toliko zanimiv, mislim, je smešen gledati od zunaj, ja, je zanimiv, je bolj po moj, kaj ti tuhtaš, dobro, pa kako ne. A veš recimo, da jaz ne bi bil romantik, pa da bi bila ona ful, pa da bi bil, kako ne, zdaj razložim, pa mi dol bi si zdaj za to zvezdo, pa ne bo, ali whatever, vse. Moje je kar izjiv. Ja. Ja. Ampak zdaj ogromno teh neki na družbenih omrežjih mi pokaže, da pa se naučiš od drugega, kako dojema ta jezik ljubezni, ne? Pa jo probaš razumeti, aha, to zdaj ni ful pomeni. A kot nek vprašalnik, okay. Ali kot neka... Ne, da si ti v glavi malo razmisliš, tak. Da se postaviš v njeno kožo. Aha, sad se mora ona pol tudi v njegovo. Jo, ja, valjda, itak. To je recipročno. Vedno sta dva. Ja, to mora biti oboje stransko, vedno. No ja, ampak to gre prej na tisto, ker sem rekel, da si imaš skozi malo autorefleksije, ne, pa da malo razmišljaš, a sem prav slišal, a sem prav razumel, ker od tu pride mi komunikacija, ne, pa pride pač nerazumevanje o tem, da ti iz svojega stališča neke besede pač interpretiraš, ne. Nekdo drug pa, se veš, kakšni ljudje, ki so malo bolj, ja, dej vse, se pa še kaj povedal, pa on pa tret, on ima že tak način, tem se zdi tako kot malo, o, kaj, res me pač... pošilja levo pa desno, pa pokroviteljski je pa to, ampak on bo imel pa sam tak način, ja, kaj pa je problem? Ja, ja. To je to dojemanje, ja. Ja, to imajo, to je tudi ta, kot psihologija baru, pa vsega, pa vem, da so razne, eno zelo znano podjetje, slovensko tudi, pa verjetno še kakšno drugo, je tudi dalo te barve, recimo različne štiri, te neke osnovne, ki pomenijo nekaj glede karakterja, psihologije, razmišljanja tiste osebe, da je tudi v mailu takoj vidna barva. Ne? Tako da, če se dva pogovarja, a veš, kot včasih mail, jaz včasih dam, pač zaklinam ta caps lock, dam, pa pišem z velkimi in potem nekdo reče, ko si se pa zdaj razburil? Ali ko se bereš? Pa tako, ne, meni se zdi, da je to samo pomembno, da poudarim, ne pa, da zdaj... Tako da, no skratka, in ta podjetja imajo tudi tako, da pač jaz vidim, ne, če sem jaz rdeča barva, pa se ti modra barva, da ti, ko meni pošljaš, da jaz vidim, ti si modra barva, se pravi ti te besede in te stavke, recimo ti rada poveš 12 besed za eno informacijo, jaz pa rad povem 3 besede za eno informacijo. In zdaj, če boš ti videla, da jaz rad povem 3, si ne boš mislila, da sem kratek s tabo, ker te namaram ali pa ker sem slabe volje, ampak da sem pač tak človek, ne. In obratno, sem obviously rabim veliko več besed za eno misel, kot pa sam 3, ne? Kot ta podcast dokazuje. Ustav, ne stršuj. Ne bom se želel poljivše vode.
Bravo. Ratar ti je. A že sem se spomnila. Male zmage vsak dan. Spomnila sem se, kaj smo se pogovarjala. Bravo. Komedija pa drama. Kaj imaš raj oziroma kako te dojemajo? Ampak aha, me mogoče tu še bolj zanima, a se obremenjuješ s tem, kar drugi govorijo, pa če bereš kje kake negativne vedno komentarje? Manj, vedno manj. Sem pa se. Pa tudi zavedal sem se, da se preveč s tem obadam. Pa tudi s tem sem se obadal celo akademijo, recimo. Sem se s tem obadal, ker sem prej pač plesal, pa sem tekmoval v standardnih plesih po latinsko-ameriških. In jaz sem tekmoval za sodnike, da so me ocenjevali, zato da sem bil pol prvi. Ne? In sem pol ugotovil, da tudi igram za svoja mentorja, ne toliko zase, pa za svojega kolega, kolegico na odru med študijem, da bi nekaj, ampak za tega, ker hočem ustrezati. In sem pol se tolko po glavi pa skozi razmišljal, pa kaj je to v meni, da hočem ustrezati, da hočem biti tak in takšen. Verjetno vsak od nas na nek način nekomu želi ustrezati ali pa mu želi biti priljuden, ne? Ampak za samo delo kot tako, raziskovanje, za inovacije, za karkoli je pa to pogubno, ne? Ti moraš biti trmast pa samosvoj pa narediti stvari tako, kot ti hočeš, zatega, da bo to obrodilo neke dejanske sadove, ne? Ker zares, mislim, ne moramo vsi samo slediti, ker v bistvu, če hočeš ustrezati, to pomeni, da slediš, ne? Da ne delaš stvari čisto točno tako, kot si jih ti želiš, da ne rečeš, kar zares čutiš, da ne delaš stvari tako, kot se tebi zdi, da je prav, ne? Se mi zdi. Tako da ja, takrat sem imel s tem dosti težave, tako da me pa vedno manj moti, ja, kaj ljudje pravijo, pa tako. Tudi zaradi neke samozavesti, ki jo dobiš z leti verjetno, pa tudi zaradi tega, ker vedno, kadar se ukvarjam s tem, kaj pa bo nekdo mislil, če tako povem, ali pa če to nadim, ali pa če se tako oblečem, pa da bojo pol to mislil, ali pa ne vem, če a veš, budaste stvari, kako gre emoji poslati nekomu, znancu, friendu, whatever, ne, pač, da bi se s tem ukvarjal, skozi se to znožiš po mojem. Ne? Tako da se treba losati tega, čim prej. Pa pač, tudi če kdaj ga mim biksneš, pa narediš kažno napako, pa to pač pol reč, ja, mislil sem, da je tako prav, takrat sem tako razmišljal in sem naredil po svoje, ampak ja, sem za jo. Da priznaš. Ni bilo prav. Ja, ne. Mislim, ker se mi zdi, da ravno ta iskrenost, pa to je tisto, kar nas privlači pri ljudeh, pa to, mislim, da je to mene privlačijo ljudje, ki so iskreni, ker so zaradi svoje iskrenosti do sebe, so močni in moče pa seksi. Zelo. Ne. Na vseh nivojih, ne sam na tem erotičnem nivoju. Škaj pa zdaj razmišljam, ti si se verjetno uživel že v res veliko vlog. A si imel na tej poti mogoče kako težavo pa najditi sebe, ali pa se ti je mogoče zelo, da si se preveč kak, a si tak razmišljal, ne vem, mogoče na začetku? Da sem se preveč v nekaj oživel, to ne bi rekel. Lahko v bistvu potem v nekem določenem obdobju, ko delaš kakšno predstavo, pač povzamaš mogoče kakšen stavek te osebe ali pa kakšno misel, ki ti všeč, pa mogoče dobiš malo nekih karakternih, ko raziskuješ karakter, dobiš nek tak, rečemo temu, tak posip na sebe lastnega, posip tega drugega karakterja, tega drugega lika. Ne, ampak bolj sem imel, recimo spolj na začetku, sem imel bolj težave se poistovetiti z nečim, pa začeti delati neko vlogo, zato ker, se veš, ne vem, si mlad, si star 25, 26, recimo tako, kot si ti zdaj, pa v enem dobiš, ker gledališče je marsikaj z more in v gledališču pač sprejmeš to, kar vidiš, če je dobro, če je iskreno. Ne? Tako da sem lahko bil tudi vlogo, ki jo je recimo pa v filmu igral pa nek 45-letnik, enkrat vem, v ene predstavi sem župnika igral. Ne? In vem, da je bil tam v filmu tisti tip star vsaj 50, ne? Jaz sem bil pa, ne vem, 27, ne? In sem je zdaj tako, ampak v gledališču je drugače, ker lahko tako drugače zapeleš, ker ne vem, kaj smo imeli, da je ta stara mamca, ki je, oziroma mama, ni bila stara mamca, ampak je bila starejša mama, da je bila zelo, pač, da je bil zelo všeč župnik in da je vse z župnikom pregovorila in sta bila zaveznika. In ja, v gledališču je lahko tudi župnik mlajši, kot je tudi v realnosti, se ogromno mladih župnikov, ne, pa ima lahko pač gospaniko tak, se počuti res prijateljico z njim, pa zaveznico, pa vse tako, ne.
Ampak jaz vem, da me je takrat ta misel zelo ustavljala. Tako, nisem, čudno sem se počutil, nisem se znal čist najti v tistem. Ne? Ampak tako je, ka vedno, kada gledaš nazaj, bi kaj drugače naredil, pa boljš. Pa tako, ne? Tako ampak ja, sem imel bolj s tem težavo, da se čist vržem v, ali v tisto obdobje, ali v nekega človeka, ki je starejši, pa ki ima čist drugo delo, čist nekaj drugačnega dela, kot pa jaz, recimo. Ampak to, ko si omenil, da v bistvu lahko prevzameš neke take male stvari, se to je pa v bistvu že tudi, če se recimo preseliš v Ljubljano, pa začnejo vsi malo govoriti po ljubljansko, ne? Uh-huh. In verjetno tudi ti potem neke take, ne vem, ja, kakve ja, besede. Definitivno. Ja. Zdaj, veš, kaj se meni zgodi, jaz, če se družim s Štajerci, začnem malo po Štajersko zraven govoriti. Recimo, mi smo imeli tudi na faksu, smo imeli par Štajercev v razredu in je pol, te smo pa tako malo začeli, ne? Veš, pa itak, pa pol, recimo, govoriš še malo bolj pravilno, recimo, pa rečeš, tukaj sem, ne, ali pa tu sem, ne? Kva tu sem, tukaj sem, Ljubljansk, ne? Pač vsej tu je tudi beseda, pač tu sem. Tu sem, ne? Kaj me zdaj gušiš, nekaj? Sam sebe popravljal, ne? Ja, ne, ampak je, sem ful labilen glede tega, tako ful vpliva na me, da kar pol malo... Isto, ka pa če se, ne vem, s Hrvati družiš, pa pol itak po Hrvatsko začneš govor še, ne, zraven. Kar, ja, ne vem, še kar kako besedo zraven. Ja, tako je, zato je, ker pač malo skuješ, pa malo bi se rad učil, pa se to tako da, ko mi čakam, da dobim neko špansko družbo, da še... Špansko malo raziskujem, pa se učim, ker to mi je še ena želja, taka skrita, da ni skrita, ampak pač dolgoletna, da bi znova bolj špansko govoriti. Aha, torej že znaš. Mal. Minimalno. Naredil sem en tečaj dvomesečni tak, ki mi je odprl malo oči pa to, glede samega jezika, ampak pa nisem treniral dovolj. Ne. Moram še malo trenirati. A ti drugačni jeziki ležijo? Ja... Seveda, poliglot, par excellence, ni problema. Mislim, ja, samo moram govoriti. Ja, se to je v bistvu najpomembnejše, ne. Sej že, če angliško, vsaj meni, če en čas ne govori angliško, se mi zdi, da pol sem kar tak trda, okorna. Glopaš na nemščino, ne? Ne, to ne. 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 Ampak ono, izgovorjava, ja, pa da ti ne leti tok. Ja, jaz to ja, takoj opazim. Ja, ja. Sploh v angliško govorečem prostoru, recimo. Jaz, ko sem šel v New York takrat enkrat za 2 meseca, sem prvi 10 dni bil tako, pa jaz ne znam govoriti. Ja, ja. Pa se z nikom pogovarjam, pa mu hočem reči besedo, ki bi jo vedel doma v dnevni sobi tako, ampak v unem prostoru pa kar neki zum Beispiel für, ne, to je nemščina. Quando parlo italiano. Ah, to je italijanščina. Demet. Pač ja, se ti malo. Očitno ti ležijo. Ja. Un po pochito. Ti pa še vedno igraš s svojim očetom, a ne? Še vedno. 15 let. Igram 16-letnika. Igram 16-letnika tako že 15 let. Ne. Mal pomaga to, da nimam rade, da ne raste ful, pa to pa neko tako čepico hecno dam na glavo, da se ji pokrijem, pa pol še, ko bojo še sivi zrastali, še bolj, da se ji bom pokril. Ampak, ja, boksarsko srce je še vedno igral začetom in to je prav hecno, ko včasih srečam tudi nekoga, recimo tvoje starosti, ne, ali pa celo še kakšnega starejšega, ki reče, ja, mi smo to v srednji šoli gledali in bom je res tako, jaz še vedno to igram, ti nisi že 12 let, 15 let v srednji šoli, veš, tako, ful je, hecno. Ampak, ja, zdaj sva ravno imela spet ena predstava, ne igrava ful pogosto, ampak odigrava jih nekaj na leto in je ful fino, ful fino. Je pa po mojem ta slang show, mislim, že zelo, zelo naprej, kot pa to, kar jaz govorim, tako da jaz bolj vedno se trudim, da še kaj ujavim kakšno sleng besedo, da jo malo probam noter nekam dati ali pa zamenjati ali pa karkoli tako. Ampak ja, je taka neka taka večna zgodba je o starejši generaciji pa mlajši generaciji, kako trčita skupaj in mislita v bistvu, da sta si tako zelo različni, pa v bistvu na konc, ko oklestaš človeka na hrepenenje, na želje, na žalost, na poraze, na uspehe, v bistvu ugotoviš, da je čisto vse en, koliko si star, pa katera generacija si, da si strah, pogum, ponos, ljubezen, obžalovanje, to obstaja v nas in nas polni in nas dela človeške, ne glede na to, koliko smo stari. To res je. Kako imate pa drugače odnos z očetom? Lep, dobro. Tako, mislim, probava ga čim bolj hraniti, pa ne v smislu tega, da pač se probava videti čim večkrat, ampak se veš, kako je. Včasih pač mine 10 dni, 2 tedne, da se ne vidiš, pa si sam pač po telefonu.
Pa se pa na predstavi srečate. Pa se pa na predstavi srečava, ja, če že ne uletim tja hitar na eno kavico ali karkoli, ampak ja. Lepo. Ne, pa zdaj tudi jaz pač njemu zdaj sploh prvoščam, ker zdaj že par let v penziji, pa bi mu prvoščal, da bi skosa veš nekaj na okrog šibal, pa to pa tako. Ker se mi zdi, da je začetek penzije super čas za čim več izleto. To je res. Se vidimo pa vseh svojih starejših babicah, pedentkih. Smo bila na tej spletni strani Valič teater. Aha. Sem gledala tvoj opis, pa potem tudi opis vaše družine. Ne? In če lahko delim en, je bilo ful dobro napisan. Yeah. Smo družina Valič iz številne rodbine Valič, ki jo nekoč po naključju odkril gledališki gen in se v tej družini počuti tako dobro, da noče ven. Je mi je bilo tako simpatično napisano, res. Ja, mislim, da te oče napisa. Ja, ker redko, kaj sem se velikrat me ljudje vprašajo, ja, pa Valiči, pa toki igravci, pa a ni to čuden, pa zanimiv, pa tako, pa če me kaj omejuje, tudi dobim vprašanja, pa me ne, seveda, da me ne. Rad gledam, rad sem gledal Dareta, tudi ko sem ga videl, rad gledam Blaža, pa Nino, ki sta seveda tudi igravca, pa sta nekak, se pravi, moj oče pa Dare sta bratranca, ne, tako je sorodstvo. Vida, tako, vsi smo si različni način, vsi smo malo drugačni, vsi smo malo druga generacija, delamo na nek svoj način in je pač zanimivo, ja. Veš, ne zdi se mi, mogoče zaradi tega, ker pač živim to, se mi ne zdi tako zelo kaj posebnega. Oziroma, vsako leto se mi zdi bolj posebno, da bi tako reči. Mm-hmm. Ja, mi je tako zanimivo. Se veš, ko si mlajši, včasih imaš kakšne stvari za samo umevne. Pol, ko si pa starejši, pa znaš videti lepoto tudi kje drugje. A ti si takrat, ko si šel na pedagoško, želel iti v igravstvo, pa si pač rekel, grem na pedagoško? Ja, sem želel. Sam takrat, ko sem plesel, je pač ta neka under 21, je neka mednarodna kategorija, v kateri sem hotel še čim več narediti. Tako da sem pač rekel, nisem mogel takrat še takoj tako odrezati. Ne. Takrat sem bil jaz star 18, ravno sem bil star 18 v bistvu in sem imel v bistvu še eno celo leto tudi v tej kategoriji od 16 do 19 let sem imel tekmovalno in šlo mi je dobro, bila sva državna prvaka, pa druga na svetovno prvenstvo, pa tako in mi je bilo tako, ne bi še nehal bom enkrat, ampak bi še nek časa plesal. Še zdaj kaj plešeš? Ja, sem pa kaj pa res malo, ja. Ja. Sam ne tako družabni plesi pa to, ampak tako, pač če je muska, pa če je žurka, pa rad zaplešam, ja. Ej, tak, če je to v tebi, ja, se to ne zgine, ker tako. Sem pa včasih razmišljal, da bi mogoče mogel se malo zorganizirati pa hoditi tako še kam. Za nas seniorje malo nekaj plesati, tako malo bolj, kakšno sodoben plesar, pa tako malo tist v trenerke, veš, da se malo zviraš po tleh, pa da malo muvaš, pa da malo improviziraš na glasbo, pa to. Kaj tazga je fajn, ja. Kako glasbo imaš pa drugače rad? Kaj najraje poslušaš? Kaj pa izvim? Kaj trenutno zdaj, če bi odprl telefon? Odklenil telefon. Jaz sem bil na Zigetu letos, ne. In potem malo poslušam njih, poslušam, zdaj ful neki Macklemorja, poslušam Two Feet, Jamie XX, pač te so bili tudi pač na Zigetu. Imel sem obdobje, tudi Billie Eilish sem imel obdobje, pa zdaj niti ne toliko, kljub temu, da rad poslušam še vedno njeno glasbo, ampak jo pač ne poslušam zdaj dnevno. Drugač pa te neke naše domače klasike, če lahko tako rečem, kot so Iztok Mlakar, veš, in tudi Jokeri, zdaj so mi všeč, niso klasiki, seveda da ne, malo sem preskočil, ampak tako, rad imam slovensko glasbo tudi. Zdi se mi, da je vedno bolj, pa nočem zdaj zveneti pokroviteljski, pa tako, ampak zame pač je vedno boljša in imam rad to. Nimam rad. Če je že, veš kaj imam rad? Rad imam, da je nekaj kompliciranega. Če je že besedilo preprosto, imam rad, da ali da je vrhunsko zapeto, ali pa da je dobra glasba, da je dobra matrica, ali pa da je poezija samega besedila lepa, močna, globoka, tudi če je pol, če so akordi bolj preprosti. Ampak tako, da je nekaj, kar je tisto pol meni vse bilo nekaj da. Ne. Potem bi rekel, da se te tak čez leta spreminjo okus za glasbo. Ha, pa jaz vem. A veš, da ne vem, če zares. Jaz sem vedno bil malo bolj popiš usmerjen. Michael Jackson takrat, pa 14-15, čisto, veš, pa on je plesal, pa sem hotel plesati kako on, pa to, pa sem vse.
Danes sem se nekaj zafrkal, sem tam nekaj bil biret, je bil komad od Michael Jacksona, pa sem pa ful tam nekaj plesal. No, še zdaj če to. Možgani bi, telo pa reče, boja, kva je stavo, kva miš, da si 14, kaj nisi. Ne, ampak ja, to vam rad, pa Guns N' Roses, George Michael, pač malo bolj te, ja. Pa tudi ful ene plesne muske, ne, še takrat ful Nat King Cole, Frank Sinatra, ja. Na to, kar sem pač treniral skos, ne, to ti pol pride nekako ukripa v telo, pa si pol kar tako prežeti s tem. Še zdaj znam tekste, pa spoh. Od nekih komadov, ki jih mogoče kdo sliši tako enkrat na 10 let, znam jaz tekst, takole. A se ti zgodi, da poslušaš eno glasbo, pa si kar, to jaz znam, pa si kar začneš prepevati, ja, ja, pa se vprašaš, od kje? Tako je, raindrops keep falling on my head. But that doesn't mean you. Pratko, ja, vanda, to je slow fox. Vanda, to smo že viš, kolikrat sem to odvranje naredil. V enem dnevu sem to naredil 100-krat, tak, na to musko. Ker je bil pač CD player pokvarjen, pa ni hotel iti naprej, ampak. In pa navad mi, kaki glasbeniki pevci tukaj zapajajo. Ni mi še igral zapajo. Ja, se ne vem, deva pa še poslušati, da vidimo, če bo vredo. Zihar. Heca se. Mogoče res, možda ne. Sem pa zvedela tudi, da si motorist. To pa me je presenetilo, to pa nisem vedela. Ja, sicer zdaj nisem lastnik motorja trenutno, ampak ja, ja, sem ne, a veš, da ne vem. V enem obdobju nekaj sem po Španiji potoval leta nazaj in je bilo tam ful enih motorjev in se je meni tako zdel, s kome jaz nimam motorja, jaz bi komu imel motor, pa motor je mogoče fajn. Tako kot 14-15 letnika me niso zanimali. Potem pa ja, pa sem še pa delati na skrivaj, sem še delati spet za motor, tako da pa že kaj sem ga bil. Ja, takrat sem še doma živel, pa se mi zdel, da če bi to govoril, da bi pol vsak dan bilo malo tega. A si zihar? Pa a moraš? Pa, a veš, pa sem bil pa kar malo, jaz to naredil, pa povedal pol, ka bom že znal, pa ka bom vedel. Ker, a veš, dokler, tako zdel se mi je, kaj ne zdaj prepričujem, pa se bo vse vredil, pa se bom, pa tako. Rajš to potem, ko imam neko znanje, ko imam teoretično znanje, se pogovarjam o tem, koliko so motori nevarni, pa koliko niso. Se strinjam, so. Sam čist zares. Ko si na motorju, imaš obe roki na balanci in voziš in ješ na cesto. Ne poslušaš muske. Ne ješ, ne lišpaš se, ne kadiš, ne piješ vode. Samo gledaš na cesto. Pa še ne gledaš samo avto pred sabo, ker si naučen, da gledaš 3 avtomobile pred sabo. Oziroma, da ko greš v ovinku, gledaš v zadnjo tretjino ovinka, recimo. Ne? Se še znaš. Štarta. Teorijo znaš. Ja. Sam vozil nisem že 2 leti. Ampak, ja. Tako da, to mi je bilo, jaz sem se početil kaj en kavbojc, tak, moderni kavbojc na motorju. Ko sem šel eno leto, sem šel od Ljubljane pa vse do Bilbaoa, gor na severu Španije, do, pa do Zaravca tam, ker sem šel neki surfat, pa tako, ker so eni Slovenci imeli tam surf camp. Moče ga imajo še, ja, ne vem. In sem šel tja in sem se ene 5 dni tja fur z motorjem čez Francijo, pa potem do Španije, Italija, Francija, jasno. In je bilo ful fajn, ja. Res ti zaveš, 8 zjutraj se sedeš na motor, ki še vse mirno, priješ ven iz mesta, je konc te gužve in se furaš po periferiji, po letni in pol, polja sivke, pa polja sončnic, pa tako sam, se samo staviš za en espresso, za požirek vode in pičeš dalje, tako super je. In pol prideš zvečer v en kemp, mrtv, utrujen, spiješ eno pivo in si saj že, in že spiš, že kaj tamo pade, spiš ob 9, že totalno. Zdaj si nas popelal tak čez, wow, pa sivka, pa mazaj, pa zaspim. In pa zaspim, ja, totalno. Romantika, vidiš, to je to. Tudi romantika je tudi v smrčanju. Tudi v tem je neka romantika, že vidiš polno luno, vidiš silueto mene v spalki, kako na polno smrčim, tam pa kratem spanem z enim Nemcem v enem kempu. To mora biti. To je verjetno del vsega tega. Sej sem bil samo eno noč tam. Veš, če so bili oni cel teden, pa to sem bil samo eno noč v Nemčju, tako da. Statistika gre meni vprit. Vema še na kratka vprašanja za zaključek. Aha. Te bom kar vprašala. Pa kratke odgovori pa tudi. Če boš... Deva. Bo. Če bo šlo, ne? Če bo šlo. Glede na to, koliko bile betaš, ne vem, če ne, to me vsi vprašajo. Kaj lahko kaj še na dlje povem, ne? Ne, ne, sam kratki. A si jutranja ptica ali nočna? Bolj jutranja. Čeprav si mi na maile tudi odpisval ob 1 zjutraj. Ker ne gre drugače, zdaj ja. Ni šlo drugače, ker sem delal in sem si lahko za mail vzel čas, ja, šele takrat, ja. Ampak sem pa moral zgodi vstajati pa to, ampak rajš zgodi vstanem, kot pa ponočujem. Ali piješ kavo in kakšno?
Pijem podaljšano zdaj, čeprav se že počasi umikam v esprese. Pa še to zelo, pa ne več vsak dan. Kako pa potem izgledajo tvoji kavni trenutki? Vlade zjutraj. Samo zjutraj. Probam eno kavo spiti zjutraj, če je to, pa še to ne vsak dan, tako sem rekel, ampak ja, tako je po zajtrku. Kaj pa delaš zraven te kave? Mislim, po mojem mail odpisujem ali pa scrollam. Aha. Ja. Teda ni tista v miru, pa sam sabo. Pa. Ja, meni tudi mail je lahko v miru. Če jih od spod ne čaka še 10. Ne. Dobro. Imaš kakšen nauk, ki ti sledi že celo življenje? Ali pa neka misel, ki si jo ponavljaš? Ne, malo se menjajo. Na zadnje 3 mesece sem en super neonski napis videl, kaj sem pisal Let's get shit done. In temu sledim zdaj zadnje par mesecev. Se spomniš na kakšno najtežjo preizkušnjo, ki te je ful oblikovala? Mislim, ja, kakšen neuspeh, še takrat, ko sem plesal. Veš, ko se res trudeš eno leto več, da bi nekaj dosegel, pa pol pogrneš na celi črti. Kakšen tak, kakšen breakup, ne, ta prvič, ko sem jo zlomil srce, tiste je bilo zoprno za znoret. Kako si bil star? Nisem bil spet toliko mlad, bil sem, jaz je toliko. Bil sem mlad, ampak 22. Je ta ne 22? Ja, 22. Tisto je bilo grozen. Pa še sošolca sva bila, pa sem pol, sva se skozi videvala, pa to tisti. Ampak sem šel često, k sreči. Mislim, valjda greš često. Sam ja, tako, ko se spomnim, tudi jaz sem bil drug človek takrat. Bil sem bolj nesramen, bil sem bolj hladen, nisem si bil všeč, ampak takrat ni šlo drugače. To je, pa še marsikjer drug se je, imam še ne 3 zdaj v glavi, ja, take, ki so bili neprijetni, pa ki te malo izoblikujejo. Če bi lahko eno stvar spremenil v preteklosti, katero bi? Čeprav prej si rekel, da bi jih več, ne? Ja, ja. Še bolj bi bil temeljit pri kakšnem raziskovanju svojem osebnem. To bi spremenil, recimo. Kaj narediš, ko ti je težko? Malo začnem na glas dihati. Če imam možnost, ker spustim tudi glas ven, pa ugotovim, to delam zavedno, nezavedno, si pa začnem popevati. In to se mi zdi bolano. To se mi zdi ekstra, ker se zavem, sem tako prav domen, kaj ti je. Počutiš se grozen in ti si začel kar malo... ne vem, no woman, no cry, a veš, skrat tako, zakaj si zdaj no woman, no cry začel, če ti je težko, bejš v kot pa se zjoki, ali bejš nekaj, ne pa, a veš, kada mi je malo psiha, kada ne, se vse cool, se tole bomo zdaj, to bomo pospravili mi, bomo za kakšne 5 let mi to malo pospravili nekam, pa boš pol se zlomil na orenk, ne, da je to tako, Ivan, čim prej. Kada se pol sam sebe ustaviš, pa... Ja. Ma to drugače naredila. Ustavim se in rečem, ne boš pil. In pa se čez 2 minuti zavem, da spet pojem. Lahko ne greš, lahko je naš mir. Pa vedno isto zapoješ. Repertoar je isti. Moče imam no woman, no cry, da rek takrat, ko se... Ne, tega nimam. Ampak tako, nekaj brez veze. Ali pa ukradil sem bicikl, po farbo sem ga imal. A veš, kar tako, kar nekaj od nekje pride en komad. Da ti, ne vem, da... Tvoja podzavest poskrbi za te, da ti ne bo hodo. Ja, ja, že v redu. Cikl. Ja. Kaj pa narediš, ko nekaj preznuješ, nekaj dobrega? Kakšen uspeh? Kakšen dober kozarc vina. Kozarc dobrega vina. Pa malo kakšen Victory Dance, recimo, malo muskica na glas. Kakšen sladičko si provoščam. Ali pa dobro kosilo. Tako, da se malo pocrklaš, da to si pa dobro naredil. Bravo. Za konec bi pa še zaupaj, kaj je bil najlepši kompliment, kar si ga prejel, pa da se ga zelo spomniš? Ne, ne spomnim se ga. Ampak verjetno bi, kar mene najbolj pogreje,
pa mi najbolj godi, je v bistvu, zdaj da se ga spomnim, nazadnje, ker sem, ne bom rekel, da je bil največji v celem življenju, ampak nazadnje sem bil na nekem radijskem intervju in so me presenetili tako, da smo posneli enega mojega sošolca z akademije, Luko Cimpriča, ki je tudi igralec, da je povedal, kako me je spoznal in je pač opisal to neko zgodbo in pa je tako lepo je rekel, da je tudi on, tako ko sem se spoznala, mislil, da sem bolj oportunističen, pa tako, da se za tega z njim pogovarjam, ker nekaj rabim od njega, ampak da pa je pa zelo malo ugotovil, da on je rekel, da tako, kot je lep nos ven, da je še lepši nos noter. In to mi je bilo prav tako, cim bro, a daj ne. To mi je lepo pobože. Ful lepo. Ja. Domen, hvala ti za tale prijeten klepet ob skodelici kave oziroma čaju oziroma... Lužici ja. Čaja. Zdaj pa lahko greba še na en čaj. Najlepša hvala tebi.